Lepo zdrav, ljubitelji športa, rekreacije in pilatesa. Torej danes bomo predstavili Pilates Institut Basic. To je osnovna vadba, vadba za začetnike, primerna za vse, ki bi nekako se želeli ukvarjati s pilatesom, ki bi začeli raziskovati področje pilatesa. To vadbo, ki nekako kar buri že desetletja duhove v fitness industriji, v industriji vadbe, rekreacije in seveda tudi športa. Pilates je zelo pozitivna, zelo dobra vadba, z pozitivnimi učinki za vse športnike, za vse rekreativce, za tiste, ki se nikdar niso ukvarjali z nobenim športom ali pa rekreacijo. Tako, lahko kar začnemo, lepo preprosto, lahko se lepo sprostite, pripravite neko blazinico, lahko tudi kar doma na parketu, brisačko si daste na tla, da vam je mogoče udobno za vaje, ki jih bomo delali na tleh, na trdi podlagi in lahko začnemo. Lepo osnovni položaj. Osnovni položaj pri pilatesu, stojimo nekje za pest narazen. Poskušamo stati tako, da so cela stopala na podlagi in cela stopala se lepo prilegajo po celi dolžini. Meni lepo razporedimo težo na stopala. Osnovni položaj, kolena so v neutralnem položaju, pomeni nimamo popolnoma iztegnjena, ne preveč pokrčenih, ampak v takšnem položaju, da so najbolj stabilna. Medenica, kolk, položaj. Medenica je v neutralnem položaju, trebušne mišice oziroma hrbtenica lepo poravnana in s trebušnimi mišicami držimo tale pas aktivn in ga pri pilatesu imenujemo center. Ramena so lepo široka, poravnana in potisnjena navzdol, proč od ušes. Lopatice lepo z spodnjimi kraki približane in lepo obdržimo tisti osnovni položaj. Glava v podaljšku hrbtenice, pogled je vedno usmerjen naravnost naprej in vedno obdržimo tisti osnovni položaj nekje za pest odmaknjeno brado od prsnice. Lepo stojimo v tem položaju, roke so sproščene, telo je nekako aktivno in hkrati sproščeno in počasi dvignemo ramena visoko k ušesom, in ramena kar padejo navzdol. Spet ramena visoko k ušesom dvigujemo in ramena padejo. Še dvakrat ponovimo, visoko k ušesom in sama po sebi padejo, sproščeno. Še zadnjič in lepo padejo. Zdaj pa desna roka počasi se dvigne visoko v zrak. Dvigneš roko v zrak in lepo počasi roko nežno spuščaš na tla. Pa leva roka, počasi jo dviguješ, počasi tekoče in počasi spuščaš. Ko dviguješ roke, kar nadaljuješ z gibanjem, ne dviguj ramena proti ušesom, ampak probaj obdržati tale položaj, če imenujemo tole položaj obešalnika, poskušaš obdržati to širino v ramenih čim bolj nespremenjeno. Vse, kar se dogaja z gibanje izključno v ramenskem sklepu. In lahko dodamo zdaj gibanje obeh rok. Obe roki hkrati dvignemo, izdih dvigneš in lepo tekoče udihuješ. Ko dviguješ roke v zrak, poskušaj obdržati tisti osnovni položaj in ne prihaja do nobenih nepravilnosti ali pa gibanj v hrbtenici. Poskušamo hrbtenico v celoti obdržati v tistem neutralnem položaju in ko dvigujemo roke, ostane položaj skozi celo amplitudo gibanja nespremenjen. Gibanje je lepo tekoče, nadzorovano in popolno. V pilatesu je zelo bistvenega pomena tole popolno gibanje. To je mogoče se sliši tako ne vsakdanje, ampak kar je pomen tega, je izkoristiti tisto našo sposobnost gibanja v čim bolj popolnem funkcionalni ročici. Tako, lepo sprostimo, osnovni položaj zadržimo in počasi samo pete dvigujemo v zrak. Torej telo visoko navzgor in poskušaš čim bolj proti stropu. Ko dviguješ tole, poskušaš obdržati telo v tistem navpičnem položaju, pravokotnem na podlago. Najpogosteje je napaka, da premikamo telo naprej, torej se tako zibamo, ko delamo tole. Poskušamo se ne zibati, obdržiš telo v položaju in lepo počasi tekoče dviguješ. Torej z izdihom dvigneš visoko in z vdihom počasi nadzorovano spuščaš. Gibanje lepo tekoče, počasi, lepo sproščeno
In temu gibanju še lahko dodamo gibanje rok. Torej, obe roki hkrati z izdihom dvigneš in počasi z vdihom tekoče spuščaš. Pa spet. Mogoče te vaje na začetku zgledajo tako dolgočasne, mogoče zgledajo tako lahke, preproste, ampak niti približno to niso. Vsa ta gibanja, če jih res želimo narediti tako popolna, nadzorovana, so precej zahtevna. Gledati je mogoče, ali pa ko vidiš nekoga s takšnim gibanjem, je nekaj popolnoma drugačnega, kot pa, ko to gibanje izvajaš sam. Dajmo še zadnjo ponovitev, še enkrat. In lepo sprostiš, pa roke lepo počasi odročiš in pripraviš na drugo vajo. Samo pete zdaj izmenično, torej dvigneš eno peto v zrak in počasi jo spuščaš. Dvigneš drugo peto v zrak in jo lepo spuščaš. Ko dviguješ zdaj pete tako v zrak, poskušaj obdržati telo v tisti osnovni črti. Ne dovoli, da se telo premika desno-levo, ampak čim bolj ohraniš to pozicijo. Ta prvi del pilatesa se imenuje priprava na pilates, torej setup, začetek. Nekako se povežemo s telesom in začnemo izvajati vaje v zelo preprostih amplitudah, v zelo preprostih gibalnih strukturah in jih seveda nadgrajujemo. Zdaj pa počasi lahko dvignemo višje. Enako pravilo kot prej, čim manj premikaš telo desno-levo, pa druga noga. Tako, lepo tekoče, roke so lepo v horizontali, nobene dodatne napetosti ni v ramenskem sklepu, v ramenski mišici, ampak lepo nadzorovano, stabilno držimo v tej poziciji. Zdaj pa zadržimo eno nogo v zraku, lepo jo zadržimo v zraku, lepo poravnano in lepo krožimo v kolku, navzven, torej navzven in počasi navznoter. Izdih. Vdih. Dihanje pri pilatesu, takšna osnovn princip. Dihanje, pilates dihanje se na nek način razlikuje od drugih tehnik dihanja pri jogi, tehnik dihanja pri fitnessu. Pilates dihanje je stransko prsno dihanje. Torej, dihamo s prsnim košem, tako da ga širimo navzven, na stran, naprej in nazaj. Kot meh se polni. Ritem dihanja izberemo sami, glede na zahtevnost, glede na kvaliteto vaje oziroma na našo sposobnost. Pomembno je, da čim bolj tekoče dihamo in res uporabljamo tole stransko prsno dihanje. Kot da bi dihali v meh, tako stran v naš prsni koš. Zadržiš nogo zdaj v zraku, lepo spustiš in na drugo nogo nastaviš in krožiš v drugo smer, z drugo nogo. Pri tej vaji, kot da bi masirali v kolku, torej kolk lepo aktiviramo, lepo uporabimo tisto sposobnost gibanja v popolni amplitudi. Lep vdih, izdih. Gibanje lahko začnemo z vdihom, z izdihom ga zaključimo. Poskušaj obdržati telo nepremično, nobenih premikov v medenici, desno, levo, naprej, nazaj, obdržiš v tistem osnovnem položaju. In lepo noge sprostiš, sprostiš v položaju. Iz tega položaja lepo zrolaš navzdol, hrbtenico počasi vretence za vretence upogibaš in počasi vretence za vretencem ravnaš, spet v osnovni položaj. Lepo poravnaš. Gibanje naj bo tekoče in dovolj hitro. Gremo vsi naenkrat. Lepo vdih spuščaš in z izdihom dviguješ. In znova, vdih, lepo tekoče spuščaš. Torej, gibanje tudi ne sme biti pa prepočasno. Vedno je takšna hitrost gibanja, da ti nekako odgovarja ritmu dihanja. Torej, dihanje in hitrost v gibanju sta vedno usklajena. Roke čim bolj sproščene, glava tudi sproščena, vrat sproščen, ramena lepo ostanejo v tisti osnovni poziciji, osnovnem položaju. Še ustrajaš. In tukaj je cilj, da čim bolj aktiviraš celo hrbtenico po celi dolžini. Še. Lepo poravnaš v osnovni položaj.
Roke samo zdaj dvigneš tako diagonalno navzgor. V rahu počepin bomo zanihali. Torej, zanihaš navzgor, se zviješ v klopčič in dvigneš navzgor. V osnovni položaj je vdih in izdih. Čim bolj v klopčič, pazi pa, da ti ne pade glava pod nivo kolen, oziroma tudi ne rabi past pod nivo medenice. Lahko ostane glava v položaju nad medenico. Čim lepše se tako zrolaš navzdol in počasi spet dvigneš gor. Skušaj malo više z glavo, ne tako nizko. Še, tako. In počasi. Še zadnjič. Tale vaja mogoče na prvi pogled zelo preprosta, ampak je kar zahtevna, kajti zahteva celotno aktivnost hrbtenice. Iz tega rolanja, z katerega smo prej izhajali, je tole kot neke vrste nadgradnja, samo bolj v dinamičnem pomenu. Tako, lepo osnovni položaj, se pripravimo na prve naše vaje. Push-up, skleci. Pri pilatesu so bili malo drugačni, kot pa smo jih mi mogoče navajeni. Tisti klasični skleci niti približno niso to, kar bomo delali danes tukaj. Se kar postavimo, lahko se dve postavite tako, da gledate navznoter, ti tukaj, tako, lepo poravnano. Stojimo na začetku blazine, blazina je pred nami, lepo osnoven položaj. Iz tega položaja, zdaj lepo počasi, če me samo prvo pogledate, zrolaš z vdihom navzdol, samo poklekneš, v osnovni položaj se postaviš na vse štiri, vrneš nazaj, spet nazaj, iztegneš kolena in počasi zrolaš v osnovni položaj. To je vse in tole se imenujejo že skleci. Poskusi. Z vdihom zrolaš navzdol, pokrčiš kolena, z izdihom se poravnaš v začetni položaj. In z vdihom spet nazaj, zrolaš, iztegneš kolena in z izdihom poravnaš v osnovni začetni položaj. In znova, zrolaš, vdih, počasi pokrčiš, na vse štiri, izdih. In vdih, spet počasi odrolaš v začetni položaj in poravnaš. In znova. Pa spet nazaj. Lepo glava in čisto poravnava. Tako, pa spet. Kar počasi, tekoče, ujameš ritem, glava spuščena. Počasi, lepo dvigneš, poravnaš. Tako, in znova, kar skupaj počasi. Tukaj vsak najde svoj ritem. Ni potrebno se držati našega ritma, ni potrebno, da poskušaš na vsak način ujeti hitrost v gibanju. Tako kot smo rekli na začetku, poskušaj ujeti svoj ritem. Dolžina tvojega vdiha in izdiha naj bo prilagojena gibanju. Še zadnjič. Tako, še zrolaš navzdol in kar ostanemo v položaju na vseh štirih. Smo v položaju na vseh štirih. Dlani lepo gledajo naprej, poravnano. Dlani so točno pod rameni zdaj, glava je lepo v podaljšku, ramena v tistem osnovnem položaju, lopatice s spodnjimi kraki lepo približane, hrbtenica v neutralnem položaju, pomeni ni zbočena, ni preveč usločen ledveni del, ampak tako neutralno. Kolena so točno pod kolki, stopala lepo sproščena. Lepo držiš v tem položaju in zdaj vse, kar bomo, bomo počasi diagonalno z roko, torej recimo desna roka, leva noga, počasi podrsovali naprej in počasi vrneš v začetni položaj. Druga diagonala. Z izdihom podrsaš naprej, z vdihom vrneš nazaj. Izvirno se tale vaja imenuje swimming. Čeprav je to kar daleč od tistega izvirnika, vaja oziroma stopnjo vaje, ki jo delamo sedaj, je pa popolnoma enaka aktivacija in stabilizacija našega centra, središča, tako kot smo
omenili na začetku. Poskušaš lepo počasi tekoče potovati, nobenih premikov v ramenih, nobenih premikov v sami hrbtenici ali medenici. Kaj se dogaja? Se dogaja seveda gibanje v samem ramenskem sklepu kot takšnem in v kolčnem sklepu. Ne pa zdaj, da bi spreminjali položaj ramenskega obroča in nekako rotirali ali pa dodatno vključevali zraven lopatica. Poskušamo tale del obdržati popolnoma v neutrali. Lepo počasi z izdihom podrsaš in z vdihom počasi vrneš nazaj. Torej, cilj te vaje je ravno prehod med eno in drugo diagonalo. Ko ti prideš iz ene v drugo stran, poskušaš izvesti gibanje čim bolj nadzorovano in brez nekih dodatnih premikov. Ker tista klasična napaka je, da krpko premakneš v eno stran, pa potem malo premakneš v drugo stran, vse skupaj od medenice do ramenskega obroča premakneš. Torej, naš cilj pa je popoln nadzor in stabilizacija tega dela in samo gibanje v roki in noki. Lepo počasi, z izdihom in z vdihom. Te vaje spet izgledajo na prvi pogled mogoče tako lahkotne, ampak če jih izvajaš pravilno, to nikakor niso. Samo lahko dodamo še zdaj, torej prvo podrsaš, potem pa dvigneš roke, noge v zrak, spet brez dodatnega premikanja, spustiš, podrsaš nazaj. Še, spet podrsaš, dvigneš, spuščaš in vrneš nazaj. Vsemi temi vajami razvijamo tisto osnovno stabilizacijo, osnovno moč, ki jo pač potrebujemo tudi v vsakdanjem življenju. Kajti vsak počep, vsakič, ko se usedemo na stol, vsakič, ko se vstanemo iz WC školjke, vsakič, ko nekako prenesemo določeno težo, obesimo nekaj na višji obešalnik ali karkoli podobnega, vključimo naše telo v vsej tisti funkcionalnosti. Pri tem pa krepimo vse te mišice, sklepe aktiviramo, ki so ponavadi nekako zapostavljeni. Se lepo počasi uležeš zdaj samo naprej na trebuh. In imamo naslednjo vajo, ki se imenuje Swan Dive. Swan Dive, torej nekako potop laboda, lepo obdržiš v položaju. Dlani so lepo sproščene, nekje v višini glave, na tle. Komolci tudi lepo sproščeni na tle. Z glavo se pa približaš tako, da se z nosom dotikaš tal. Torej, samo z konico nosu se dotikaš tal. Čelo je malo bolj približano podlagi, brada pa je še vedno odmaknjena, torej ne približati brade. Iz tega položaja čisto počasi poskušaš prsni del hrbtenice z izdihom lepo iztegniti, tako da si pomagaš z rokami in počasi z vdihom spuščaš navzdol. Če si predstavljaš zdaj lopatice, ki so nekje kot neke vrste dve steni v kanjonu, hrbtenica pa je tisti kanjon, torej najnižji del v kanjonu, poskušaš zdaj hrbtenico počasi med tema dvema stenama, torej lopatice na desni in na levi, lepo z izdihom dvigovati, iztegovati in narediti tale naš kanjonček plitkejši in potem spet počasi z vdihom spuščati. Torej ni zdaj premika v samem vratu, ampak se dogaja premik tako vmes med lopaticami. Ne premikamo predvsem v ledvenem delu, poskušamo aktivirati predvsem prsni del hrbtenice. Torej, iztegujemo predvsem tale del. Tako, super. Še zadnjič z izdihom dvigneš. Lepo počasi. In lepo počasi. Sprostiš. Tako. Zdaj pa se samo počasi obrnemo na stran. Se obrnemo na stran, glava lepo počiva na spodnji roki.
Pomembno je, da ko ležimo v tem položaju, je roka lepo v podaljšku, podaljšana, ramena lepo široka. Spet naš pas je aktiven, torej pas ne prilegamo popolnoma podlagi, ampak imamo aktivnega, aktivno odmaknjenega od tal. Zdaj, to ne pomeni, da moramo imeti res prostor vmes, lahko pa ga imamo, odvisno od tega, kako obsežen je naš pas. Ležimo lepo na bokih, lepo na ramenu, noge so lepo iztegnjene in sproščene. Samo z konicami prstov rahlo se dotaknemo tal, samo konice prstov so na tleh. Čisto počasi, z izdihom, samo za širino medenice dvigneš zgornjo nogo v zrak. Držiš tole nogo v tem položaju. Že samo ustrajanje noge v tem položaju, vzdrževanje noge v tem položaju, je čisto dovolj za našo začetno stopnjo te vaje. Pazimo, da je medenica res pravokotno na podlago, pazimo, da so tudi ramena pravokotno na podlago, torej ramenski obroč. Tale vaja se imenuje side kick v izvirniku, torej da imamo nekako izvajamo brco naprej in nazaj, ampak ne v naši stopnji. Naša začetna stopnja je pa samo zadrževanje v tem položaju. Če smo osvojili tale položaj in če nam nekako gre, lahko nadaljujemo na vseeno še začeten položaj, lahko našo roko, na katero se opiramo, položimo na bok. Samo položimo roko na bok in obdržimo v tem položaju. Pogled je vedno usmerjen tako naravnost naprej, glava lepo v podaljšku, stopalo dokaj sproščeno, ne napenjamo. Zdaj pa, če še želimo tole vajo malo nadgraditi, lahko lepo počasi spustimo nogo, da se dotakne spodnje in spet z izdihom počasi dvignemo do položaja. In znova, to je zaenkrat vse, samo tole gibanje, to je najvišja stopnja, ki jo bomo delali danes. Lepo tekoče, nobenih premikov. Ne smemo pa pozabiti, podobno kot pri vseh ostalih vajah, pri pilatesu, pilates dihanje. Počasi z izdihom dvigneš in z vdihom spuščaš. In to dihanje naj bo počasno in tekoče, od začetka do konca gibanja. Zadržiš nogo v položaju, zadržiš nogo v zgornjem položaju, še globoko enkrat vdihneš, izdihneš in lepo počasi spustiš. Super! Zdaj pa se samo upremo na komolec, približamo komolec in če imamo zdaj blazino, se lahko s komolcem poravnamo na zadnji rob blazine, tudi pokrčimo kolena in stopali poravnamo na zadnji rob blazine, torej na zadnji in zadnica na zadnjem robu blazine. Torej te tri točke, stopala, zadnica in komolec, imamo vse na zadnjem robu blazine. Lahko bi se tudi doma poravnali ob steno, torej lepo ob steni se poravnaš ali pa ob kakršnikoli drugi liniji, da imamo tale osnovni položaj. Ramena lepo visoko dvignjena, pod pazduho si predstavljamo, kot da imamo žogico, takšno večjo žogico in dvignemo pas in upognemo stransko hrbtenico, kolikor pač gre v zrak. Komolec lepo poravnamo, tako da je komolec točno pod ramenom. Druga roka zdaj lahko gre za glavo, lepo odpremo. Če povzroča težave tale položaje, lahko damo roko tudi na trebuh, lahko damo roko tudi na bok, kako nam odgovarja. Če pa nam odgovarja tale položaj, obdržimo v tem položaju. Zdaj pa vse, kar bomo delali, bomo samo izvajali gibanje v hrbtenici. Torej rahlo poravnaš do položaja in z izdihom spet počasi upogneš v hrbtenici stransko. In z vdihom ravnaš in z izdihom lepo stransko upogibaš. Pa znova. Torej, ko potisneš medenico na eni strani dol in nekako odmakneš tale umestni del in spuščaš. In znova.
Lepo z izdihom odmikaš in z vdihom. Pa spet. Še. Visoko, še. In lepo počasi spuščaš. Dajmo še dvakrat. Tudi ta vaja zgleda zelo preprosta, ampak ni, kajti najbolj aktiviramo tukaj stabilizatorje lopatice in seveda hrbtenico v takšnem položaju, katerega in gibanju, katerega nismo navajeni. Zato se zelo hitro lahko utrudi. Tako, še zadnjič. Takole. Pa se samo dvignemo, se poravnamo in se lahko usedemo. Lepo se usedemo. Z rokami se lepo upremo od zadaj. Nekako konice prstov so lahko pri zadnici tako nazaj, torej nekako gredo sporedno z linijo naše zadnice. Poravnamo hrbtenico, glava je lepo v podaljšku, ramena lepo razširjena in rahlo pomaknjena nazaj. In čim lepše iztegujemo hrbtenico. Iz tega položaja se lahko prvo malo poigramo samo stopalom. Torej, stopalo lahko tako lepo pritegnemo in ga spet lepo spustimo v neutralen položaj. Pa drugo stopalo. Izdih in vdih. Tukaj zdaj dodatno aktiviramo naš skočni sklep, pregležen in nekako dodatno raztegnemo v mečnih mišicah. Počasi. Še zadnjič. Zdaj pa pritegneš stopalo in dvigneš nogo malenkost v zrak, brez da spreminjaš položaj hrbtenice. In spustiš. Torej še enkrat tako pritegneš, dvigneš kolikor lahko in počasi spustiš. Spet pritegneš, dvigneš malenkost v zrak. In počasi spustiš. Tukaj res poskušaj obdržati hrbtenico poravnano, iztegnjeno. Še zadnjič. In lepo sprostiš. Tako, danes prvo naše druženje smo nekako naredili samo uvod v pilates. Pripravili smo se na vadbo. Samo nekaj vaj, za sam začetek, nekako, da dobimo okus, kako pilates gleda, kaj pilates institut v svetu pilatesa pomeni. Torej, naslednji teden pa bomo nadaljevali z novimi vajami, še vedno tiste čisto osnovne, tako da se res lahko vsak priključi tudi doma, kajti cilj je, da vas doma zanimiramo in da nekako vas pripravimo do tega, da poskusite to skrivnostno nekako vadbo, kajti pilates je v svetu skrivnosten, je malo drugačen kot vse ostale vadbe in prinaša zelo dobre rezultate. Bi vas pa mogoče samo prosil, da se že pred začetkom naslednje oddaje, če želite tako sodelovati zraven, malo pripravite na pilates, tako kot smo se danes na začetku vadbe. Malo dvigujete ramena, lepo nihate desno-levo, rotirate v hrbtenici, se zrolate navzdol, tako da se pripravite, to mogoče samo par minutk, pet minutk in potem bomo lahko nadaljevali z vsemi temi ostalimi vajami, ki jih bomo za vas pripravili. Torej, hvala še enkrat in se vidimo čez teden.